Še čisto pod otisom včerajšnjega dneva smo se potopili v skrivnost božične noči tudi danes. Nekateri ljudje so prepričani, da v sodobni družbi čas teče hitreje. Velika večina tarnega časa nima. Mi nismo ne med prvimi, ne med slednjimi. Vzeli smo si čas, poglobiti se želimo v čarobnost in nemenljivost Božiča tudi danes. In to na najlepši način s pesmijo. Trenutke skrivnostne svete noči sta nam pričarala virtuoza, današnja gosta, mladi umetnik Martin Tavčar na trobenti in gospa Neda Penko na klavirju. Naj bo tudi tale aplavz še enkrat samo za vaju. Hvala. Hvala lepa vama za prelepo noč, se še slišimo. In kdo je kriv za čarobnost današnjega srečanja? Kdo je tisti, ki je napolnil dvorano našega letnega doma svetega Lovrenca na praznični dan do zadnjega kotička? Da smo si potem ob stisku roke in voščilu v soboto ali nedeljo dejali še, sej, na koncertu se pa vidimo, kaj ne? Spoštovani gostje, toplo pozdravimo pevce, ki so Bogu na čast, nam v veselje in domovini dar, tudi letos pripravili božični koncert. Izvolite, pevci moškega pevskega zbora, samorasli. Večina tukaj zbranih vas na zadnje smela poslušati v maju pod Boštanjem. Tam ste peli na vašem tradicionalnem dobrodelnem koncertu. Zbrali ste lepo vsoto prostovoljnih prispevkov in prepričana sem, da ste družini v stiski polepšali življenje. Vem, da je bilo tudi v mesecih, ki so sledili, veliko nastopov in revij, vaj in srečanj. Pa da ste zaposleni, študentje, očetje in detki, mojca in mamica male Ajde. Povejte, odkot prihaja ta moč in energija za vaše nastope? Kaj je tisto, kar vas žene naprej v tem lepem poslanstvu? Mogoče kar predsednik samorastnih v gospod Rožje. Mislim, da je ljubezen do slovenske pesmi in vam vsem veselje in dobro voljo, da pa vsem več, da nas radi prijete v slušanje. Da bi let nikoli ne izgubili veselja do petja, ki nam vsem pričara toliko lepih trenutkov. Mi smo vam hvaležni za vse note in besede, zato da nas berete takole skupaj, samo večkrat bi radi, da bi bilo tako. Smo v svetem času božične skrivnosti. Sveto je delo, ki se je rodilo v temo in mraz takratnega sveta. Kako nedoumljivo. Namreč to, da mlade družine ne sprejmejo. Da za njo ni prenočišča ne tu, ne tam. Da se luči za okni ugašajo in ne prižigajo. Da se vrata zapirajo in ne odpirajo. Ko bi vedeli, kdo stoji pred vrata, bi jih odprli na stežaj. Pometli in pospravili bi koprene mrzlih src. Prižgali bi lučke sočutja in pripravili pot veselju, ki prihaja. O knezu miru, ki smo ga v adventu čakali, nam bodo zapeli pevci v prvih treh pesmih. V pesmi In povedat so prišli, ki jo je priredil Anton Petek, v radostnem oznanilu pesmi Božji nam je rojen sin, in v prelepi zapošnikovi nocoj je tiha noč. Moški pevski zbor se porazi. Božji angelci,
počinimo. Ti ne bi škodi trce, sliši čisa, prosim te. Daj nam sem nebisa priti, angelcem se pridružiti. Angelcem se pridružiti. Boži nam je rojen sin, radujmo se. K nam je prišel iz višin, veselimo se. Iz prečista njive, rodbine kraljive, Бог се я човіші, радуймо се, да ми нас осрічі, веселімо се. Nocu je tiha noć, priroda tiho spi, na tiso čelju di, pa čuje im bedi, pa čuje im bedi, in čaka Ночь, то ночь о полночи,
srečna svita noč, ti nam rodila si, o Božji materi, človeka in Boga, človeka in Boga, zveličarja sveta. O srečna svita noč. Ja, z vsakim letom se pomaknemo korak naprej. Veseli pravijo, da postajamo modrejši, drugi spet, da bolj izkušeni. Preprosta beseda, ki pove vse to, pa je, da postajamo starejši. Tudi samorastniki, ampak pri njih delujejo stvari drugače. Vsako leto so vaše pesmi lepše in bolj doživete. Vsako leto bolj živo nam z melodijo in glasovi. Bodite tiste prav spomine na nek drug, spokojen, naš slovenski Božič. Hvala lepa vam za to prelepo darilo. Se še slišimo. Ampak, če želimo postati modri in izkušeni, potrebujemo tudi mladost. In te užalni na pretek. In rada poje, hvala Bogu. Sledijo stopinjam samorastnikov in svoje talente delijo z nami. Prosim, pridružite se nam člani otroškega pevskega zbora Sveti Lovrenc. Veselje, spoštovani gostje, tole je tisti pravi včerajšnji Božič, ki je prinesel smeh in upanje na svet. Tako potiho se je začel Sveti Miklavžem in v adventu lezel v srce in misli, v nasmehe in srečanja, predvsem v pričakovanje. Pozdravljeni mladi pevci, povejte nam, da vas je bil utrujeni po teh prazničnih dneh. Ste bili pred Sveti Maši na Božični večer? Pa mogoče pa v živih jaslicah tudi, pa potem svetu nedeljo na sveti dan pri maši in danes pa nač utrujeni. Voditeljici tega lepega našega žalskega pevskega zbora, ki ga mi poslušamo pri deseti maši, sta Sara in Elizabeta. Povej, Sara, so zmeri tako lepriti. Vedno, ne? Vem, da je težko krmariti med vsemi obveznostmi, ki jih imajo tiri mladi šolari, pa verjetno tudi vi, kde voditeljici povej, kako se dobivate za srečanja, je težko tako razpravljati. Dobivamo se na nedeljo in sicer eno uro pred sveto mašo. Za dodatkova je se studi zmenimo, ker veliko instrumentalistov, tudi v zboru, ki pa bodo še odlazni v šoli, imajo svoje obveznosti. Tako da v bistvu se dobi še v četrtek, soboto, pred sveti mašom, tako da kombiniramo. Ampak se mi vseeno zdi, da so vaše vrste danes malce manj številčne. Ja, vemo, ne, da je zimski čas, zato pa tudi zdravo spade tudi bolezneno, tako da žal nas je malo manj, ampak to gre tudi zdravo. Tako, normalno. Danes nam bojo mladi pevci polepšali praznično popoldne z angleško ljudsko. Tisoč iskric smo prižgali, nadaljevali s pesmijo Poslušajte vsi ljudje in zvezdicami, zaključili pa s poskočno siahambo in čisto pravo božično kraljske skrine. Izvolite otroški pevski zbor Svetega Lovrenca. Thank you.
Thank you.
spustimo, tale aplavz je povedal vse, ampak že odštevamo trenutke do naslednjega srečanja. Bravo. Vsi se še spomnite, spoštovani gostje, da smo tudi začeli danes z mladostjo. Mogoče se vam je mladi glasbenik Martin, ki je tako doživeto zaigral Gruberjevo Sveto noč, zazdel nekam znal. Niste prav vedeli, kam bi ga dali, no zdaj je bo stvar lažja. Pridružil se mi bo Martinov brat Lovro in nam z mojstrovino skladatelja Herberta Clarka pričaral meglice njagarskih slapov, ki v glasu trobente pojejo o zgodbi nesrečne milijanske deklice. Tudi Lovra spremlja na klavirju gospa Neda. A ja, in kako to, da sta oba brata taka umetnika? Zasluge za to imate gotovo mami Helena in oči. Nekaj pa najbrž tudi dedek Drago Zakrajšek. Izvolite mojstra, the maid of the mist. Thank you.
Lovru in gospe Nedi. Včeraj se je ves svet razveselil od Rešenikovega rojstva. Pričakovanje se je dopolnilo. Božji sin se je najprej razodel majhnim. Pozdravili so ga s pesmijo in veseljem, tako kot se Božiča veselimo mi, dragi gostje, tukaj v našem rodinskem domu. Ljudje včasih dopustimo, da advent traja dolgo, predolgo. Včasih, ko so bile zime še zime in decembrski čas, čas počitka in pričakovanja, so ljudje znali podariti drug drugemu tisto, kar potrebujemo vsi tudi danes. Kanček pozornosti in stisk roke. Mogoče samo trenutek, da si povemo tiste drobne vsakdanje dogodke, ki tako bogatijo nitke, s katerimi smo stkani v eni. Zato so skupni trenutki v prazničnih dneh, takili kot je naše današnje srečanje, še bolj pomembni. Radostno pričakovanje Boga nam bodo pevci moškega pevskega zbora Samorastnik pričarali v pesmi Zvonovi zvonijo, ki jo je priredil Andrej Petek, in v dobrih 300 let stari, vsem znani pesmi Hitite kristjani. Zvonovi zvonijo, Ispanja budijo, z neba se na zemljo veselje glasi. Zvonovi zvonite in pjevu vabite, in v pevcu je rojen na slavci leži. Zvonovi zvonite, in k njemu vabite,
dobrimi mislimi se danes veselimo Božiča. Slovenci se imamo česa veseliti. Samo po naši lepi fari poglejte. Po poljih in gozdovih, po vaseh, cerkvicami in kapelami, znamenji in križi, ki so pri nas že odnete. Od takrat, ko slovenska beseda in pesem nista bili tako samoumevni. Ko je slovenski človek hrepenel v samostojnem življenju in svoji državi. Tudi to je bil advent. Trajal je stoletja in terjal mnoge žrtve. Pred 26 leti pa smo se Slovenci razveselili rezultata plebiscita o samostojnosti. Skoraj 90% vseh volivcev se je odločilo za samostojno Slovenijo, ki smo jo leta 1991 tudi dobili. Veliko smo želeli in veliko dobili. Bog daj, da bomo mladostne težave naše 25-letne države izkoristili dobro v letih, ki prihajajo. Domovini v dan za praznik, za dan samostojnosti in enotnosti, bodo samorastniki zapeli Ipavčevo slovensko deželo in vsem tako ljubo pesem Triglav. Jaz vim za deželo preliko slovi, srko jo poznajo visoko časti. Slovinsko deželo jaz mislih imam, nikda je visoko do čisla.
Oj, Triglav, spominu mi je tvoj čar, zato pa te ljubim i bom te vsegdar. I zadnja ko ura odbira mi bom, od tvojim obzorjem naj spava telo. Je ptički radosno na znanja, zberite nas čim prej spet takole skupaj, pokažite nam, da pesem odpira srce in duha, da povezuje in odkriva v življenju lepoto besede in druženja. Zdaj da se samorastniki nameravajo posloviti, jaz pa mislim, da bi jih z enim aplauzom preprosili še za eno pesem. Prej je rekel Drago, da bi to bila lahko kar sveta noč in da lepo prosijo, da vsi v dvorani zraven zapojete. Izvolite. Svita noć, blažen
da bo zaključek tak, kot se spodobi, vabim, da se mi pridružijo Lovro Tavčar, Max Vraz in Rok Škrjanec. Mladi trio Trobent vam bo zaigral pesem Po jezeru. Izvolite, mojstri. Ja. Velik aplavz. Svojo so mi že vzela
ampak ne za petje. Hvala.